Glasovi svetov. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni. Za sodobno digitalizirano družbo je značilna velika polarizacija pogledov na svet in vse manj strinjanja o tem, kaj so dejstva, kaj so mnenja, kje se resnica konča in začne laž, manipulacija, propaganda in sovraštvo. Kako razumeti inflacijo sovražnega govora in njegovo normalizacijo, če pa raziskave kažejo, da veliko večino ljudi pri nas sovražni govor zelo moti in ga ne podpirajo? Na to in številna druga vprašanja odgovarja monografija Sovražni govor v Sloveniji. Gre za prvo poglobljeno interdisciplinarno študijo sovražnega govora v slovenskem družbenem, pravnem in digitalnem okolju, so zapisali na Mirovnem inštitutu. V oddaji Glasovi svetov se bomo pogovarjali z urednico monografije, doktorico Veroniko Bajt. Lepo pozdravljeni. Za začetek tega pogovora morda kar nekaj več o tem, kako dolgo je pravzaprav ta monografija nastajala oziroma kako dolgo se že ukvarjate s problematiko sovražnega govora v Sloveniji? Ja, na Mirovnem inštitutu v bistvu že praktično od ustanovitve leta 1991, ker gre za zelo povezane medsebojno prepletene pojave, izključevanja neenakosti, diskriminacije. Jaz osebno pa bi rekla vsaj enih 10 let. Monografija pa je v bistvu rezultat nekega raziskovalnega projekta, ki se je ukvarjal bolj poglobljeno prav s sovražnim govorom in konceptualizacijami nacionalizma, rasizma in migracij in spola v teh povezavah. Pa torej najprej opredeliva, kaj sovražni govor je, kaj pa sovražni govor ni. Ja, mogoče kaj ni, pravzaprav ni vsaka žalitev, razžalitev, sploh vulgarni govor, to ni sovražni govor. Zdaj, jaz bi rekla, da je sovražni govor v bistvu govor podrejanja. Gre za žaljiv govor, ja, ampak diskriminatoren. V bistvu govor, ki je usmerjen proti manjšinam, ker ni enakomerno usmerjen proti vsem. Torej gre za en govor podrejanja, izključevanja, zatiranja tistih skupin, ki so že tako v bistvu v družbi stigmatizirane, marginalizirane, šibke, skratka zato rečemo nekako brez politične moči. Zdaj iz sociološkega vidika, ki je malo širši od teh ožjih pravnih definicij, bi tudi rekla, da je pomembno, da v bistvu na sovražni govor gledamo kot v bistvu na orodje moči, zato ker utrjuje te družbene hierarhije in neenakosti. V bistvu, ko poskušamo definirati, kaj sovražni govor je in kaj ni, je zelo pomembno, da vedno gledamo kontekst, torej kdo govori, potem da gledamo vlogo in vpliv govorca oziroma tarče, torej o kom se govori, in seveda v kakšnem kontekstu moči, torej kakšne so posledice teh komunikacijskih dejanj, ker seveda ne gre zgolj za govor izrečene besede, lahko gre tudi za pisano besedo in še množico drugih v bistvu dejanj, ki bi jim rekli neko sovražno komunikacijo, nasilno komunikacijo, diskriminatorno komunikacijo. Meni se zdi, in to smo skušali v knjigi tudi nekako poudariti, pomembno opozoriti na to, da pravzaprav sovražni govor ni zgolj nek eksces in da nikoli ne gre pri tem zgolj za enega posameznika, eno posamezno osebo, ki recimo to konkretno izreka, širi in tako naprej. Skratka, gre za to, da gre za strukturni problem, tako bi rekla. Gre za strukturni problem in mogoče se tle ustavim. Mogoče tukaj zdaj nadaljujeva prav pri tem, koliko in na kakšen način pravzaprav ljudje razumejo, kaj sovražni govor je, ker prav ta zadnji del, ki ste ga omenili, se mi zdi, da umanjka v nekem pogovoru o neki funkciji sovražnega govora. Prav to, da gre za neke strukture.
Ja, seveda, sej je po eni strani razumljivo, ne, da veliko se govori o tem, ni enoznačne definicije. Sami strokovnjaki poudarjamo seveda, da je v pravu, kjer recimo konkretno v Sloveniji se govori o 297. členu Kazenskega zakonika, ki pač prepoveduje javno širjenje sovraštva, nestrpnosti in nasilja, ampak konkretni termin sovražni govor se v bistvu v Kazenskem zakoniku ne pojavi. Ko pa malce širše iz družboslovnega vidika se pogovarjamo o teh pojavih, pa tudi pravzaprav se nekako včasih tudi pravzaprav omejujemo s tem, da po eni strani gledamo na to, kaj pravo prepoveduje, a hkrati pač razumemo, da gre za širši družbeni pojav, ker ni vse, kar je legalno in zakonito, tudi neškodljivo, ne? In to je tisti pravzaprav kar velik vidik vsega izven tega, kar je kaznivo, kar pa je dejansko družbeno problematično, ne? In če nekako razumemo te procese povezovanja med recimo nacionalističnimi, rasističnimi politikami, predsodki, zakoni, delovanjem nacionalne države, seksizmi, homofobijo in tako naprej, če to vse skupaj nekako povežemo v bistvu neko intersekcijo, neko presečnost, potem šele lahko razumemo, zakaj sovražni govor pravzaprav nevaren, problematičen in konec koncev tudi tako razširjen. Zdaj pogosto lahko slišimo, da je omejevanje svobode govora pravzaprav problematično in znotraj tega se lahko slišimo tudi dopušča sovražni govor v nekaterih kontekstih. Kaj pravite raziskovalke in raziskovalci sovražnega govora? Kje je torej meja med svobodo govora, kje se ta konča in začne sovražni govor? Nič nenavadnega, ne. V bistvu vsakič, ko se opozarja na sovražni govor, slišimo, da gre za cenzuro. Ampak tukaj gre za zelo jasne zadeve, v bistvu svoboda govora je absolutno nujna. In to bi res poudarila. Mislim, absolutno je svoboda govora in izražanja nujna, ni pa nujno absolutna. In tukaj pa se mi zdi, da pogosto ljudje ne poznajo, ne vedo ali pa se mogoče pač delajo, da ne vedo, da dejansko, in to je v vseh demokracijah, da svoboda govora prinaša neko odgovornost in je zamejena z pravicami in dostojanstvom drugega. Torej, svoboda govora ne pomeni, da ti lahko kar prosto govoriš stvari, ki so diskriminatorne, nasilne, žaljive, predvsem do manjšin in skratka, ki potencialno pozivajo seveda tudi potem k nekemu nasilju in delovanju v realnem svetu. Tukaj je zelo jasno, ta ločnica pravzaprav podana strani Evropskega sodišča za človekove pravice, ki pravzaprav skozi svoje sodbe, nekako skozi pravno prakso pokaže, kje so te meje, ne? Kaj je še dovoljeno in kaj ni. Torej, zelo jasno pravzaprav tudi pokaže na to, da se ne sme reči vse, da ni res, da je svoboda govora popolnoma neomejena. Tako zelo enostavno, ne? Zelo kratko in še enkrat ponavljam, pač zamejena je s pravicami in dostojanstvom drugih. Videli smo lahko v preteklosti, žal še vedno lahko to spremljamo, kako prav skrajne oblike sovražnega govora in sovraštva dehumanizirajo določene skupine ljudi in ta dehumanizacija je pozneje lahko tudi podlaga za pobijanje, vojne, genocid v najbolj skrajnem primeru. Kot je rekla avtorica Suzana Bolhava nedavno na obisku v Ljubljani, ko je predstavljala svoje knjige, med njimi tudi Jutra v Dženinu, je rekla, da se svet deli pravzaprav na dve skupini ljudi. Na tisto, ki vse ljudi vidijo kot ljudi in na tisto, ki to ne. Kako torej sovražni govor, spodbujanje sovraštva lahko razumemo znotraj teh njenih besed? Ja, v skrajni instanci dejansko sovražni govor lahko vodi v skrajno nasilje, v zločine iz sovraštva, v genocid. Mislim, ker pravzaprav, če mi pomislimo, saj se Srebrenica, Ruanda, holokaust niso zgodili čez noč, ne? Torej,
si zatiskati oči pred tem, da sovražni govor nima dejanskih posledic ne le na žrtve tarče, na katere leti, ampak predvsem na družbo kot celoto, je zelo zmotno. Ne? In recimo jaz premišljujem tudi iz tega vidika, da recimo, če neka oseba preko spleta recimo širi nek sovražni govor proti določeni skupini ljudi, pa rečemo migrantom, LGBT skupnosti, ker te so nekako najbolj izpostavljene. Hkrati pa recimo kot starš ima doma otroka, ki je v šoli vsak dan recimo predmet nekega posmehovanja, žaljenja zaradi neke druge osebne okoliščine. In da ne vidi te povezave. Ne. Dostikrat se dogaja recimo to, da prihaja tukaj do nekega tega diskonekta, da tukaj ni te realizacije, da pravzaprav je to en zelo povezan pojav, ki pravzaprav povezuje ta izključevanja na zelo različnih nivojih, ravneh. In prej sem omenila besedo osebne okoliščine, zakaj ta tehnični termin, ker pravzaprav je sovražni govor ena oblika diskriminacije in v Sloveniji imamo zelo jasno protidiskriminacijsko zakonodajo, imamo zakon in tam so, pravzaprav mi imamo tudi jasno definirane osebne okoliščine. Vsak si to lahko prebere in razmisli, zakaj je to dejansko problematično, ker kot sem prej omenila, čisto od začetku, v bistvu sovražni govor ne targetira nekako naključno, ampak gre po navadi znova in znova za ene in iste družbene skupine, ki so že nekako zgodovinsko bile diskriminirane, so imele manj družbene ekonomske moči, skratka, niso naključne te tarče, ki so izbrane. In recimo preko nacionalizma, rasizma in teh procesov, pravzaprav mi kot družba definiramo, kdo so tisti drugi in hkrati samo definiramo sebe, kdo smo mi in sovražni govor pravzaprav vedno znova skozi to redefinicijo skupine, kdo smo mi, tisti, ki so ogroženi ali jih je treba zaščititi ali smo napadeni ali kakorkoli, v bistvu napada te druge, kakorkoli definirane. Ne? Zdaj lahko gre za seksistični sovražni govor proti ženskam, lahko gre za homofobni sovražni govor proti LGBTIQ+, populacijam. Absolutno so žrtve sovražnega govora nebinarne osebe, trans osebe, predvsem recimo pripadniki religijskih manjšin, verskih skupnosti, v Sloveniji pa res najbolj nekako raziskave kažejo migranti, LGBT skupnost, etnične manjšine, predvsem Romi, romska skupnost, ženske, zelo izpostavljeno, kot sem že rekla, in tudi osebe z oviranostmi, tako imenovani pač invalidi, torej tukaj, ampak manj, nekako malo v manjši skupini glede na našo raziskavo, kar pa ne pomeni, veste, da vsaka oseba, ki je tarča, tega ne doživlja kot zelo velik problem, ne? Lahko. Omenili ste, da imamo zakonodajo, ki prepoveduje diskriminacijo, tudi v ustavi je diskriminacija prepovedana in vsi smo pred zakonom enaki. Zdi pa se, da to kar nekako se potem ob določenih dogodkih, ki lahko sprožijo tudi kakšno moralno paniko in siceršnje zgražanje, obsojanje, iskanje krivca za določene stvari, ki so se zgodile, potem kar nekako kot da tega ne vemo več, kot da smo to pozabili. Ja, pa veste, vse to je zdaj tako, govoriva o enem v bistvu zelo kompleksnem pojavu, ki preči različne discipline. Kot rečeno, medve tukaj zdaj izpostavljamo mogoče malo bolj pravni pa sociološki, družboslovni vidik, ampak tukaj je zelo pomembna tudi psihologija, komunikologija in ostale vede. Tako da v bistvu gre po moje za to, da v bistvu je ta funkcija sovražnega govora, vedno, da utrjuje družbene hierarhije in, kot sem rekla, razlike med nami in njimi, torej, da definira tega drugega, kakorkoli že, po kateri liniji izključevanja in napada. In je v bistvu na ta način neko orodje politične mobilizacije lahko. Zdaj, na družbeni ravni, je lahko to tudi sledi v neko legitimacijo neenakih politik,
oziroma politik neenakosti, potem diskriminacija in nasilja, kot sva že omenili, pa tudi to krepitev stereotipov in socialne izključenosti. Ampak to, kar ste omenili, zakaj na to pozabimo, ena zanimiv pojav tukaj po moje se zgodi. Recimo, če pomislimo na begunsko krizo v letih 2015-2016, ja, takrat je šlo dejansko za povečane migracije, ampak sovražni govor, ki je sledil, ni bil rezultat tega številčnega povečanja migracij, ampak je v bistvu bil rezultat neke negotovosti, strahov, omenili ste besedo moralna panika, v bistvu so pravzaprav migracijske politike tiste, ki v bistvu povzročijo sovražni govor, ker v bistvu okvirijo, kako mi o migracijah sploh govorimo. Še 50 let nazaj in več migracije niso bile razumljene kot tako hud problem, kot nek vdor v našo kulturo. Danes pa so. In tudi zato v bistvu v povezavi s tem, da opazujemo pojav kriminalizacije migracij. Danes je v bistvu že prehod meje brez ustrezne dokumentacije pravzaprav kaznivo dejanje. Nekoč ni bil. Danes ti lahko, če nimaš ustreznih dokumentov, si zadržan v centru za tujce ali v kakšni drugi ustanovi in potem deportiran. Skratka, to vse nekako vpliva te medijske reprezentacije, politični diskurs, način, kako v bistvu mi določene pojave dojemamo in kako mediji pravzaprav prikažejo neko situacijo, vplivajo na to, da je v bistvu ena od posledic tudi v bistvu ta odziv družbe, torej sovražni govor po eni strani. Zdaj tukaj bi rekla takole. Recimo, če pogledamo, danes vemo, kako deluje medijski prostor, zgolj na podlagi nekih zelo senzacionalističnih naslovov, če so članki o priseljencih, o migrantih, o beguncih, dokazano smo izvedli raziskavo, recimo komentarji na Facebooku, ki so se nanašali na članke, ki so govorili o migrantih z vidika kriminala, so sprožili veliko več komentarjev s sovražnim govorom. Torej, neko senzacionalistično poročanje nekako tudi vpliva na to. In ljudje se seveda odzivajo na to. Ključno pri vsem skupaj pa je, da ne individualiziramo tega, kar sem že prej rekla, so pa ti nosilci moči. Če sovražni govor v bistvu je generiran in izhaja iz nekih ključnih institucij v družbi, iz parlamenta, strani mnenjskih voditeljev, potem pa res nič čudnega, da to pricurlja nekako v vsakdanjo komunikacijo in to je ta ključni problem, da je danes postal sovražni govor v bistvu v družbi normaliziran. Kljub temu pa, da je postal normaliziran, kot kaže vaša raziskava, anketa, ki ste jo opravili, boste zdaj malo več povedali o tem, kaj vse vas je zanimalo in kakšni so bili rezultati, ampak podatek, ki je mene zelo presenetil, je bil zelo visok odstotek, torej ljudi, ki jih sovražni govor moti v družbi in ki ga obsojajo. Čez 70% ljudi tako meni. Ja, v naši raziskavi, če pa gledamo recimo raziskave, ki jih vrsto let izvajajo na Fakulteti za družbene vede Univerze v Ljubljani, njihov center za raziskovanje javnega mnenja ali pa center za družboslovno informatiko, tam pa v nekaterih raziskavah celo 90% ljudi sovražni govor moti. Skratka, ga prepoznavajo to vrstno komunikacijo kot škodljivo, kot motečo. In še to mogoče omenim, da več kot 60%, mislim, da je 64% pač respondentov podpira neko delovanje proti, skratka neko odzivanje, neko regulacijo sovražnega govora. To je recimo meni tudi bil zanimiv podatek. Ne? Ker če zdaj se malo osredotočiva tudi na ta problematiko sovražnega govora, ki ga širijo ali politične stranke ali nosilci oblasti. Če tako velik odstotek ljudi sovražni govor moti, kako je potem lahko
ta način komunikacije tisti, ki pritegne in zaradi katerega določene stranke pridobivajo torej točke volivk in volivcev in zmagujejo na volitvah. Ne govorim zdaj tukaj samo sicer o Sloveniji, ampak verjetno tudi širše, si mislim, da Slovenija vseeno ni tako specifična po tem, kaj ljudi moti in kaj ne. Ne bi si mislila, da tudi drugje imajo ljudje težave s sovražnim govorom. Ja, težko odgovorim, da to vprašanje imam kar nekaj potencialnih odgovorov. Tudi sami se to sprašujemo. V bistvu gre po moje za nekaj kar zelo povezanih pojavov, ker vstopava tukaj na področje, pač v digitalni prostor. Ne? Največ tega sovražnega govora ljudje zaznavajo predvsem mladi na spletu. Tle ga največ opažajo, zaznavajo, tle je tudi najbolj moteč. In zdaj smo seveda po eni strani je ta diskrepanca, ki jo tudi naša javnomnenjska raziskava pokaže, kot ste omenili, ne, to, da ljudi moti, ampak hkrati potem kar nekaj odstotkov ljudi priznava, da so že bili moderirani, da tudi sami včasih širijo pač neprimeren govor, da ne rečem sovražni govor. Tako da nekako bi rekla skupaj z Vasjo Vehovarjem in njihovimi raziskavami, bi rekli, da je delež ljudi, ki dejansko prav tisti sovražni govor, da ga širijo, je pravzaprav majhen. Zdaj tukaj je vprašanje, a so ti ljudje toliko bolj vidni, glasni, zavzeti v tem svojem delovanju, ali mogoče, da pravzaprav tudi ljudje, ki ga doživljajo kot moteč pojav, pa so pravzaprav same sebe prepoznavajo kot žrtve, kot tiste, ki so napadeni in potem v odzivu, v nekem ali afektu, ali maščevanju, ali kakorkoli v bistvu nazaj širijo tudi sovražni govor. Tako da tukaj gre za te zelo prepletene vidike, ki jih je absolutno potrebno še naprej raziskovati. Zdaj smo šele nekako odškrnili vrata in vem, da nas to zanima v prihodnje bolj podrobno seveda raziskati. Ja, je pa po moje tukaj zelo pomembno, tudi ti širši procesi, ki pa jih imamo seveda v družbi in to je ta zaskrbljujoča, res velika družbena polarizacija, to, da se praktično več ne znamo, nismo sposobni pogovarjati, tudi če se ne strinjamo. Mene to nekako, bi rekla, kar skrbi, zato ker nekako zrela demokracija bi res morala imeti na politični ravni raven politične kulture, na nivoju, da smo se sposobni resno skregati, predstaviti različna mnenja, pa hkrati ostati spoštljivi. Da je ta raven komunikacije na nekem sprejemljivem nivoju, da se ne spuščamo v osebne razžalitve, da ne targetiramo osebnih okoliščin ljudi, na katere pač nimajo vpliva in da na ta način v bistvu ne ponižujemo, bi rekla, pozicij, s katerimi se ne strinjamo, da ne gremo sploh, se več ne pogovarjamo o argumentih, ampak pravzaprav se samo še nekako napadamo na ravni teh nekih, kako bi temu rekla, zdaj mi je, v bistvu se samo še diskreditiramo. Ne? To in seveda, kot sem že prej rekla, ne? Če prihaja iz hrama demokracije ta neprimeren način govora, potem je to stanje in na to opozarjam. Tudi jaz že leta, to je tisto, kar je zaskrbljujoče. Potem v bistvu s tem težko pričakuješ, da ne bo to na nek način se odražalo v družbi nasploh. A veste, če dam en tak zelo banalen primer, če v osnovni šoli fantek uzmerja sošolko, da ne ponavljam, ne, z izrazom, ki je tipičen primer nekega sovražnega govora proti etnični manjšini, sej ta fantek je to od nekje prinesel, to je nekje slišal, a se ni s tem rodil. Ne? Torej, to je tisto, kar je za mene problematično, da premalokrat opozarjamo, predvsem bi pa rekla, da je premalo te samorefleksije in da je samo neka defenzivnost. Ne? V bistvu takoj, ko nekoga opozorimo, da to, kar je bilo izrečeno, ni primerno, jaz se ne spomnim, da bi slišali kakšno upravičilo, jaz se ne spomnim, da bi kdaj koga slišali, mogoče pa res to ni bilo, pa drugič ne bom, ali pa imate prav, tle pa res sem prikoračila mejo. Tega bi si želela več, ne? Mislim, ker se mi zdi, da potem lažje vsi tudi sodelujemo, da se poslušamo, slišimo. No? Ker demokracija je proces, ne? Demokracija je temelj demokracije, tudi pogovor, so tudi različna mnenja in predstavljanje teh mnenj in dogovarjanje
te neki skupni poti, ki jo bo torej neka družba znotraj posamezne države ali pa državne skupnosti ubrala naprej. Ne? Pa če se morda zdaj osredotočim na ta digitalni prostor, Evropska unija sprejema različne zakonodaje, s katerimi želi regulirati spletne gigante. Ne? Kot smo lahko videli v preteklosti, mnenjski mehkurčki, polarizacija, ciljanje posameznic in posameznikov s personaliziranimi sporočili. Skratka, prav ta ekonomija pozornosti, znotraj katere delujejo vsi te družbeni mediji, način deluje tako, da nagrajuje pravzaprav skrajne vsebine, da nagrajuje tudi sovražne vsebine. Zdaj akt o digitalnih storitvah naj bi to omejeval, zamejeval, pa kot vidimo, nekako se to ne da prav zares narediti, žal. Vidimo pa iz preteklosti tudi, da so pa prav recimo Facebook konkretno, v Mjanmaru sprožil prav zaradi svojih algoritmov, zelo podpihoval sovraštvo, ga širil in v končni fazi zelo prispeval tudi genocidu, ki se je tam takrat zgodil. Kako bi torej morali sovražni govor, kako naj bi se ga lotili torej, ne? Ker vemo, da velikokrat za njim ne stojijo resnično ljudje iz mesa in krvi, da gre velikokrat tudi za bote, zdaj z uporabo generativne umetne inteligence se ciljen sporočila lahko še bolj intenzivno in še bolj množično kot kadarkoli prej. Kako vi torej vidite ta digitalni prostor in omejevanje sovražnega govorja na njem? Ja, absolutno, mislim, digitalni prostor to je zdaj nek popolnoma nov pojav, ki je, kot sem že rekla, nekak glavni prostor širjenja sovražnega govora in ostalih polarizirajočih vsebin. Skratka, platforme res krepijo to vidnost, in z algoritmi. In zdaj, vse, kar se nekako normalizira na spletu, se prej ali slej prelije v realnost. Se mi zdi, da je bil v Sloveniji, imamo en konkreten primer Zlovenije, če se spomnite, ZLO Zlovenija v času tako imenovane begunske krize, kjer se je v bistvu sovražne izjave iz Facebooka samo natisnilo in nalepilo v javni prostor. In pravzaprav ta eksperiment je pokazal na veliko nezavedanje večine ljudi, da to, kar počnejo na spletu, je v bistvu javni prostor, je javno delovanje. Tukaj se mi zdi, da se še premalo zavedamo, ker smo po eni strani skriti mogoče za neko anonimnostjo ali z nekimi lažnimi profili. In tega človeku, ko ga vidimo tako v živo, iz oči v oči, verjetno ne bi izrekli. Velika večina ne. Ko nekaj natipkamo, je kot da ni dejansko čisto resnično. Tako da tle je mal en ta vidik spletnega digitalnega prostora. Zdaj, kot ste rekli, absolutno, ker omogoča to hitrost, množičnost, ker omogoča, da se stvari izjemno hitro širijo, da dosegajo prej nepredstavljive množice ljudi, pa hkrati tudi zaradi anonimnosti, ampak tudi brez nje, je pravzaprav digitalni prostor tisti, s katerim se nujno moramo soočiti in ukvarjati. Tukaj imamo več načinov. Eno je to, kot ste omenili, ta neka pravna regulacija oziroma tudi interna regulacija, vsa družbena omrežja pravzaprav imajo neke community standards, neka pravila delovanja, od Facebooka, Googlea, Snapchata, Twitterja oziroma zdaj X, vsi imajo neka pravila in prva stvar, ki je seveda, da lahko znotraj teh skupnosti se prijavi nekaj, kar nas recimo zmoti. Drugi vidik pa je, da imamo pravzaprav neke glavne izzive, ki jih naslavlja digitalni prostor, je pa zdaj, kako vse te dobronamerne, in Evropska unija je v bistvu pravzaprav prva in ne bom rekla edina, ampak res prva, ki se je lotila tega na ta način, da je skušala nekako regulirati te digitalne velikane in nekaj na tem področju ukrent, ampak kako zdaj, težave so pri moderiranju, kako pristopati k temu. Vsak dan, vsako minuto nastane
ne vem koliko, pač teh potencialno sovražnih, problematičnih ali komentarjev ali zapisov in seveda si tukaj veliko lahko pomagamo z nekimi pač avtomatiziranimi metodami moderiranja, seveda se s tem, kot ste omenili, akt o digitalnih storitvah in drugimi regulacijami prenaša kar odgovornost na te platforme, ampak hkrati so pa neka neenotna pravila in prakse, tudi nekaj, kar je že dobro delovalo, se je izkazalo, da mogoče ne deluje, ker ne vem, neka poročila in monitoringi, ki bi jih te platforme morale izvajati, pa jih mogoče niso ali pa ne na ta način, kot bi jih morale. Skratka, tukaj imamo en velik problem in to je, da ti v bistvu si vedno en korak zadaj, a ne? Tudi če imaš najboljši ta avtomatiziran z modeli obdelave naravnega jezika, pa zdaj z umetno inteligenco, pa vse to, kar zdaj obstaja, jaz pač nisem strokovnjakinja, da ne bom trapari govorila. Skratka, računalniške metode napredujejo vsak dan z izjemno hitrostjo. Veliko je že tega nekega avtomatiziranega prepoznavanja in tudi odstranjevanja problematičnih vsebin na spletu. Pomembno je, da je to transparentno in nujno je, da je tukaj vedno zraven poleg avtomatiziranih orodij še neka človeška presoja. Ker kot sem rekla prej, gre za kontekst, gre za učinek, gre za to, kdo govori iz kakšne pozicije, govori iz pozicije moči, kdo je tarča, ima ta tarča možnost, da se v javnem prostoru brani in tako naprej. In zdaj tako, ker sovražni govor po moje res ni ključen problem nekih posameznih izjav, ampak je globoko vpet družbeni pojav, tako kot sem rekla, ker je povezan z močjo, neenakostmi, političnimi procesi, je po moje ta obravnava bo vedno zahtevala kombinacijo in pravnih, in družbenih, in kulturnih procesov. Jaz mislim, da je tukaj pa še nisva omenili zelo pomembna tudi ta neka medijska pismenost, skratka, da ljudje se naučimo prepoznavati ne zgolj svojo odgovornost, ne zgolj, da poznamo seveda vsaj v grobem neko zakonodajo in kaj je dovoljeno in kaj ni, ampak predvsem, da prepoznavamo, ko se ujamemo v neke dezinformacije, v neke načrtne hujskaške kampanje, ko se nam kar naenkrat servirajo neki novi profili nekih družbenih vplivnežev, ki jih še včeraj ni bilo nikjer, potem pa kar naenkrat odgovarjajo na popolnoma vse naše strahove in skrbi in imajo zelo enostavne formule za rešitev. Skratka, ko bojo tudi ljudje, se mi zdi, če imaš ta kritičen pristop do javne komunikacije, novic, medijev, do tega, kar v bistvu vsak dan je na telefonu, ki ga vsi imamo non-stop pri sebi, kaj je tisto, kar gledaš, se mi zdi, da tle je tisto, kjer je šla tehnologija pa digitalni prostor kot raketa s svetlobno hitrostjo naprej. Mi smo pa ostali na eni ravni, ko še ne razumemo čisto vsega. Zato, po moje, absolutno je pomemben pristop z regulacijo, kot sem rekla, seveda tudi z moderiranjem, nujna je odgovornost spletnih platform, sploh teh ta največjih, Nujno je, da Evropsko sodišče za človekove pravice ustvarja to pravno prakso, ki nam daje neka merila, kaj ja, kaj ne, kaj je dovoljeno, kaj ni, ampak hkrati, če ne bomo. In tle po moje, jaz kot sociologinja nekako vedno znova skušam opozoriti, če mi ne bomo nekako delali na tem, kaj je tisto, kar je pa res srž problema, kaj je pa tisto, kar pa pravzaprav omogoča, da se ta sovražni govor, da sploh nastaja, da se širi, kakšni so ti strukturni pogoji, ki ga ustvarjajo. Tle se mi pa zdi, da nikoli ne bomo ujeli, vedno bo na spletu prehitro, preveč vsega, hkrati pa, kar pa že opažamo, je pa zelo hitro lahko tudi v bistvu cenzurirano, umaknjeno, prepovedano nekaj, kar ni nujno sporno. Ravno zaradi tega, ker če ti načrtno širiš sovražni govor z nekim namenom, boš zelo pazljivo izbiral besede in algoritem oziroma neko avtomatizirano orodje tega ni nujno, da bo prepoznalo. Saj ne rabiš reči nič takega, pa bojo tisti, ki jih naslavljaš, prepoznali sporočilo.
Povejva zdaj nekaj o ljudeh, ki so tarče sovražnega govora, ki so žrtve širjenja sovraštva. Ena strategija je verjetno umikanje iz teh javnih prostorov, kjer si lahko tarča sovražnega govora, po drugi strani pa vidimo, da tudi žal v preteklosti na grozljivih primerih, tudi v Sloveniji, ko v bistvu to hujskanje, ki se sproži na spletu in potem izlivi sovraštva proti posameznicam in posameznikom, so bili tudi žal že rezultat potem smrti. Se ljudje zavedajo, kako v resnici lahko zares bolijo besede, ker veliko delamo na recimo področju mladih, da se pogovarjamo o medvrstniškem nasilju, o preprečevanju medvrstniškega nasilja. Želimo torej učiti mlade o neki spoštljivi komunikaciji, kje so meje, hkrati kot družba nekako ne znamo dati tega vzora, kako se spoštljivo pogovarjati in kako ne širiti torej sovraštva proti posameznicam in posameznikom. Zdaj sem to mogoče malo zelo razširila to vprašanje, ampak daj vas zdaj nekaj več povedati torej o žrtvah sovražnega govora. Kako recimo to prav zares na posameznika, na posameznico vpliva ali pa morda v anketi, koliko ljudi pravzaprav je že imelo osebne izkušnje, da so bili žrtve sovražnega govora? Jaz bi tako rekla, mislim, da ne moram odgovoriti na vprašanje, koliko se ljudje zavedajo, da imajo pač besede take posledice. Po moje, eni ljudje zelo, eni sploh ne. Nimam pa podatka zdaj v procentih. Absolutno raziskave, tudi naša, pokažejo, da osebe, skupnosti, ki so pogosto targetirane, ki so tako imenovane, če rečemo, žrtve sovražnega govora, absolutno to vpliva na njih. Imamo posameznice in posameznike, ki v bistvu se skozi nekako to viktimizacijo tudi opolnomočijo, naslavljajo to se z nekim ali izobraževanjem, ali ozaveščanjem, ali protinarativi, skratka, nastopajo javno, ozaveščajo o tem, da je to problematično in kako to v bistvu negativno vpliva. Po drugi strani imamo seveda gotovo tudi ljudi, ki jih to zdaj spet nekako na tem razponu bolj ali manj prizadene. Absolutno poročajo o anksioznosti, poročajo o travmah, poročajo o tudi umiku iz javnosti, nekem strahu, torej v teh nekih negativnih občutkih, psihološke škode, tesnobe. Ampak na družbeni ravni, oziroma na ravni skupnosti, je pa ta problem tisti, ki v bistvu se potem razrašča. Tudi če nisi ti če nisem jaz kot posameznica, kot ženska, recimo žrtev sovražnega govora, se ne morem pretvarjati, da se ne zavedam, da je ta seksistični sovražni govor, da zelo prežema javni prostor. In ja, na nek način to vpliva tudi name. Recimo tudi, če ne pljuvajo na mene na ulici, kar se dogaja, tudi če me recimo policija ne pregleduje mojih dokumentov, ne vem, na kratki poti 7-krat na dan zgolj zato, ker sem temnopolta, to ne pomeni, da recimo drugi pripadniki teh nekih skupnosti ne doživljajo teh primerov kot posredni napad nase. In to jim daje vedeti, da ne pripadajo, da niso del te družbe, da so recimo tudi manj vredni, se imamo pogosto pejte nazaj, od kjer ste prišli, ali pa ne vem, kakorkoli že. In te posledice vsekakor, se pravi, in tudi če niso nujno takrat, ko se nekaj neposredno zgodi in je to nek konkreten primer sovražnega govora. V naši anketi smo recimo ljudi spraševali, ali ste, ne vem, konkretno v zadnjem letu ali pa že kdaj doživeli sovražni govor. In takrat pa potem vidiš, da je odstotek ljudi, ki so dejansko potem demografsko se pokaže pripadniki teh nekih manjšinskih skupnosti, ki doživljajo sovražni govor, ne vem, procentualno veliko višji, kar je seveda logično. In tudi posledice seveda so toliko bolj
bi rekla, občutene. Zdaj recimo kvalitativno z nekimi intervjuji, fokusnimi skupinami, kjer ljudje imajo malce več prostora, da govorijo o tem, dostikrat razlagajo, ne, sej niti ni nujno, da gre za nekaj, kar bi bilo recimo pravno lahko preganjano v smislu sovražni govor, kljukica, gre na tožilstvo in pride do obsodbe. Ampak govorijo o tem, da ta občutek, da so nekako diskriminirani, a ne, kot sem že rekla, da se jih pač izloča, da so neenako obravnavani, to je tisto, kar jih v bistvu boli. In na nek način lahko privede tudi do neke reakcije, bi rekla, kaj pa vem, ne, po eni strani, ja, popolnega umika iz družbe, ne, neke sprijaznjenosti, ja, saj tako pač je, kaj pa lahko, a ne, ampak hkrati tudi do nekega upora, ne. To ni prav, jaz sem enakovredna pripadnica te družbe, hodim v službo, plačujem davke, zakaj bi zdaj bila recimo jaz non-stop pač neka tarča nekoga, ki zgolj pridobiva neke politične točke. Tako da jaz res skušam nekako vseeno biti optimistična in videti v ljudeh, tudi konec koncev v slovenski družbi, ta potencial. Se mi zdi, da je še vedno veliko ljudi, ki prepoznavamo, da je problem, ki iščemo načine, kako ga naslavljati. In še vedno nekako upam res, da nisem naivna, kot raziskovalka bi nekako bila na tej poziciji, da je manjšina tista, ki je zelo glasna, ki širi res ta najbolj sovražna sporočila, ki hujska, ki razdvaja z nekimi pač nameni izključevanja in hkrati mogoče tudi politične mobilizacije. In res bi poudarila, da čeprav, ko se pogovarjamo, gre za nek ta preplet seveda individualnih predsodkov, torej vsaka oseba, ne, ki je neka anonimna oseba ali na spletu ali kjerkoli, ampak jaz še vedno mislim, da odgovornost te osebe v primerjavi z odgovornostjo nekega mnenjskega voditelja, politične osebe, ki ima neko politično funkcijo v državi, mislim, za mene je tukaj jasno, da tisti, ki generirajo sovražni govor, prihajajo z pozicij moči. Ne? In da je to najbolj bistveno naslavljati. In zdaj, ko smo v situaciji, ki pa smo trenutno v situaciji že kar nekaj časa, tudi globalno, v Evropi in širše, kjer pa imamo politične voditelje, ki v bistvu ta svoj politični kapital gradijo na tem, da so senzacionalistični, da so da kar rečejo pravzaprav, ne, se v bistvu populistični voditelji so v bistvu hvalijo se s tem, da rečejo, kar ljudje mislijo, da nimajo dlake na jeziku. Tle pa zdaj nimam nekega odgovora, ne, to pa je kar zaskrbljujoč pojav, ker smo nekako zdaj v tej situaciji, ko je to postala neka skorda normalizirana praksa, ne, da se na ta način pogovarjamo, kot sem rekla že večkrat, na tej najvišji ravni in seveda normalni prebivalci, državljanke to opazujemo in lahko je to neke vrste opravičilo, sej če pa oni, zakaj pa jaz ne bi. In še drug vidik je, da pač v Sloveniji imamo kljub dobri, po moje, zakonodaji, v bistvu malo nekega dejanskega efekta v smislu sodnega pregona, konkretno, če govoriva o sovražnem govoru, to pa tudi nekako daje neko sporočilo. Ne? Ko ste ravno to omenili, leta 2019 se je spremenila tožilska praksa zaradi sodbe Vrhovnega sodišča, ki je tisti in v zakonodaji nekako spremenil ali oziroma ni več nujno, da sovražni govor spremlja tudi dejanska ogroženost, ampak potencialna. Pišete v monografiji Sovražni govor v Sloveniji tudi o tem, kako se je pa spremenilo na tožilskem področju v zvezi s tem. Je prijav več, je sodb več od leta 2019, ko je torej Vrhovno sodišče sprejelo to odločitev? Ja, to sta zelo podrobno raziskali kolegici Neža Kogovšek Šalamon in Sergeja Hrvatič. V bistvu sta analizirali 98 zaključenih spisov državnega tožilstva v obdobju, kot ste rekli, od 2019 pa do 2023.
In ni najbolj spodbuden rezultat. Ne, v bistvu še vedno je število in obtožnic in obsodilnih sodb v bistvu nizko. In tukaj poudarek, spet jaz nisem pravnica, nisem mogoče najbolj ustrezna oseba, da to komentiram, ampak gre tudi za to, koliko stvari sploh priroma do sodišča, ker če gledamo zgolj, koliko je bilo obsodb, dobimo seveda zelo majhno številko in tudi v tej raziskavi se to potrdi, ampak v bistvu, kar oni dve v svojem prispevku izpostavljata, je, da je nekako tudi v tem procesu, kako se sploh v bistvu pripravi in da pride iz strani tožilstva, da nekako kazenski pregon zadev na ravni tožilstva ni dosleden, da obstajajo neke regionalne razlike v tožilski praksi, tako da pravzaprav njuna ugotovitev je, da je ta učinek sodbe vrhovnega tožilstva iz leta 2019 na tožilsko prakso majhen. Bomo videli, seveda, to je zdaj spet se končalo leta 2023, zdaj smo že sredi 2026. Absolutno dejansko je prinesla, kot ste omenili, ta pomemben poudarek. Je pa res, da je vedno znova te zadeve treba verjetno tudi probati, tudi je treba kaj prijaviti in tudi je treba potem kakšno zadevo sprovesti do konca. Jaz sicer nisem nujno zdaj neka blazna zagovornica, ne cenzure, ne, pravnega pregona. Jaz kot sociologinja res izhajam iz tega, da moramo nekako te pogoje v družbi, ki omogočajo sovražni govor, začeti naslavljati, ampak hkrati pa je jasno, da če pa imamo zakone in ti zakoni v praksi pravzaprav se ne praktično zelo redko, ne bom rekla, da se ne izvajajo, ampak ljudje imajo res vtis, ljudi je, da nekako ni efekta. In mogoče en tak podatek iz te naše javnomnenjske raziskave je, da recimo zakaj ljudje ne prijavijo sovražnega govora, ko naletijo nanj, ali pa ko so sami žrtve, ali pa priča sovražnemu govoru. Pa jih kar nekako je zanimivo, da v odgovorih naštejejo, da recimo ne verjamejo, da bo prijava kaj spremenila, da se bojijo posledic, ta je tista, ki je tudi jo treba nasloviti, pa nezaupanje v institucije. Je tudi, da ne vejo, kam prijaviti. Tukaj seveda je kar pomemben, bi rekla, manko to, da je nekoč obstajalo spletno oko, ki je bilo točka za prijavo sovražnega govora in zdaj že nekaj let ni več. Tako da se je, to sigurno ima nek tudi vpliv, ker ljudje mogoče, konec koncev se vsi vemo, če pride do nekega takega dogodka, se ne veš čisto dobro na koga, kam bi se lahko obrnil. Tako da mogoče bi jaz zdaj izpostavila, da če želijo, če gre res za nekaj takega, če želijo prijaviti, naj se pozanimajo, naj se pravzaprav neke prijave so možne tudi najprej tam, kjer se zgodi, na sami platformi, če gre za spletni prostor, če je to v živo, da nasloviš osebo, spet vidik vseh nas bystanderjev oziroma opazovalcev, če smo priča nekim takim dogodkom, da posežemo, da se vmešamo. To me je veselilo, da je v naši anketi kar veliko ljudi govorilo o tem, da so posredovali, da so nekako stopili v bran napadenemu žrtvi. To se mi zdi zelo pomembno, da ne ostaneš sam. In vsi nekako poskusi strani civilne družbe, ki so do zdaj bili na tem področju, od Sveta za odziv na sovražni in kasneje diskriminatorni govor, do spletnega očesa, do vsakič, ko govorimo o tej temi, poleg seveda vsega, kar se potem zlije v smislu cenzura, pa napadate, je kar nekaj odzivov strani res teh napadenih manjšinskih skupnostih, v smislu, končno nismo sami, se ne počutimo sami, ampak nekdo drug tudi prepoznava, da je to nekako, da je to problem in to naslavlja kot problem. Da bi
zaznali, kadar je to problem, da to je problem, da ne bi postali nekako topeli, navajeni na takšno komunikacijo. To je seveda zelo nevarno, kot ste večkrat poudarili, normalizacija sovražnega govora in sovražnih diskurzov. Doktorica Veronika Bajt, najlepša hvala za obisk v studiu in za vsa ta izjemna pojasnila. Hvala za povabilo. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, hvala za pozornost. Pogovarjali smo se o monografiji Sovražni govor v Sloveniji, ki je izšla pri Mirovnem inštitutu. Za to je skrbel Damjan Rostan, oddajo sem pripravila Urška Henigman. Vabimo vas, da oddajo Glasovi svetov poslušate tudi prek naših spletnih arhivov RTV Slovenija, lahko pa se nanjo naročite tudi v svoji najljubši aplikaciji za podcaste. Lep pozdrav! Glasovi svetov.